jaz je danes vesela, že na vse zgodi zjutraj, ker je dan za... Izle! Ja, in ker po Šparu ravno poteka tako imenovani Julij brez plastike, so nam postavili izziv, da izlet izpeljamo brez zavržene plastike. Ja, ker se naša zemlja že utapla v tej plastiki. Žal res. No, in mi vas bomo danes vzeli s sabo v trgovino, da nakupimo vse za izlet. Bomo pa v domu vzeli še te krpice, ki bomo po izletu samo oprali in naslednjič spet uporabili. Pa nekaj teh posodic, ki bomo v Šparu napolnili s prigrizki. Sicer so plastične, ampak so za večkratno uporabo in jih po izletu ne bomo zavrgli. Tako, zdaj se pa samo še oblečemo do konca in akcija! Mami, a lahko še nektarine? Lahko. Limonsko travo, kaj boš? Limonsko travo. Wow, ja da to tudi stav. Fanta, kaj pa kitazga za wow to? Mami, kaj pa je to? Ja, to, to, to. Ej, bi to ali to? Zile kilto. Kaj je to? Maj, bi ti ne si samo? Ja. Vse nakupljeno, tako da lačni ne bomo. Krati pa bomo poskrbeli tudi, da našega planeta ne bomo še dodatno bremenili s plastikom. In na tem mestu pozivamo tudi vas, da imate mogoče to kdaj v mislih, pa da skupaj poskušamo zmanjšati uporabo plastike. Zdaj pa čas, da mi gremo, tako da lepo se mejte in adio! Adio!